Spoštovane gledalke in dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Poslovni Maribor. V naši oddaji spoznavate tako že uveljavljena kot nova podjetja v Mariboru. Danes vas odpeljemo k avtopralnici Dirty Harry, spoznali boste Z-Cuker fotografijo in pa podjetje Selitko. Na koncu ima za vas še nasvet Aljoša Huber. Najprej torej zgodba Dirty Harry. To je uspešna avtopralnica, ki se nahaja v Qlandii Maribor. K zgodbi so pristopili res profesionalno, tudi z vizualno podobo. No, poglejmo skupaj prispevek. Zgodba se je začela lani marca, takrat smo odprli, tako da zdaj dobro leto pa pol traja vse skupaj. Smo kar zadovoljni, no. Odkot pa ta ideja za Dirty Harry? To idejo pa je dal prijatelj, kateri je pač investiral v to vse skupaj in je on dal tudi idejo in ime, ne. Da se je pač potem to uporabljalo in izgleda se je kar fajn prijelo. Se obrestuje, ja, se obrestuje, kar vrido, ja. Kaj vse tu nudite? Nudimo vse, striktno ročna pravljica, plus kemično čiščenje, tako da v bistvu komplet vse. Aha, od pranja motorja, kemično čiščenje, notranje čiščenje, zunanje pranje, razen poliranja, ne. Da še izpostavimo to lokacijo. Lokacija je pač Qlandija Maribor. Zaenkrat, mislim, smo kar zadovoljni, moram reči, da smo zadovoljni za lokacijo, tudi stranke so zadovoljne, sicer je vredo, no. Je potrebno tudi imeti kakšne dodatne storitve, kot na primer tako? Ne, to smo pač izpostavili pač za stranke, če želijo, drugače imamo tudi svoje, z našim emblemom, dišeče smrekice, drugače pa to imamo pa tak, kot trgovino za stranke, če pač kdo kaj želi kupiti, ne. Kaj moraš biti tu v tem poslu pazljiv, pa kak odnos imeti do strank, da se pazljiv, vračajo? Odnos moraš imeti vredo do strank, moraš biti komunikativen. Paziti pač trudimo se, da izpostavimo vse detajle na avtih, ne? Da se pravi od na vratih, na prtljažniku, ne? Pač čistimo vse, kaj se da čistiti, ne? To nam tudi ta para omogoča. Para ima 120 stopinj in deluje med 8 pa 10 barov pritiska, tako da odpravi vso trdo vratno umazanijo. Pač v bistvu, to je inovativnost, ne? Na paro delamo, ne? Torej, kako bi rekli, da se razlikujete mogoče? Razlikujemo se v tem od drugih pralnic, zato ker druge pralnice rabijo predpranje, to se pravi avto z vodo, kako naj rečem, zmočiti, to se pravi potem ročno z gobico, ga spet zmočiti, ga obrisati, mi delamo pa vse ob enem. Mi delamo na suh tak avto, ko pripelje stranka, ga naredimo kar paro, pa kar skrpo, ne? Ne rabimo, nimamo ne čistil, to se pravi smo eko pralnice, ne upravljamo nobenih čistil, razen za insekte, kaj so spredaj na avtomobilju, ne? Pa za platišča, ne? Da se izčistijo. Drugače pa ne rabimo, kaj se pa tiče glede pranja vozila, pa ne potrebujemo nobenih kemikalij, ne? Samo krpa in para, pa pridne roke. Koliko pa traja, da en tak avto velik čistite? Če ga čistim sam, slaba urca. Zdaj, če ni umazan, dobro, mi spet razlikujemo umazanost od strank, ne? Stranka prije, pa pravi, imam ful umazan avto, pa ni avto umazan, ne? Tako da, eno urco rečemo, ne? To vse? Vse, komplet. In znotraj, ne? Kaj se največ odločajo stranke za zunanje? Komplet, ja. Plus kak je vosek zraven dvokomponentni, to je zaščita zdaj, ne? Tako da, drugače pa večino, 95% je komplet pranja, ne? Vi ste v tem že kar nekaj časa, ne? Jaz sem delal pred 15 leti v eni avtopralnici, pa sem se vedno želel imeti svojo pralnico, tako da zdaj sem pa kar leto pa pol kar vsak dan, ne, rečemo, se trudim, da. Pa kako se tu spreminja trend, ko avtomobili se menjujejo, prihajajo novi, bolj sodobni? Se tu tudi kaj pozna pri vas? Pozna se, ne, pri nas, mislim, pozna se pri pranju, ne, to se pravi, starejši avtomobili so bolj, se zna zgodi, da so zamatirani, da so mat barve, ne. Drugače pri teh novejših, lepše greš čistiti, ne. Pranje včasih, pranje danes? To pa je razlika, ne. Jaz, ko sem delal pred 20 letami v Franciji, smo imeli vedro pa gobo, ne. Tako da vse spreminja, ne. Danes pa tehnologija gre naprej, tako da smo zadovoljni v bistvu, ne. S to paro, kaj mi delamo, to je kar vrelo zadeva, se pravi, avto razmastiš, ne. Tako da v bistvu sam suho krpo brišeš, potem je avto gotov, ne. Tu pridobiš na času, ne. Pa 3,5 litre vode porabimo za en avto, ne. Tu zminimaliziraš optimalno poraba vode, pomembno, ne. Pa kemikalij, ne. To je najbolj važno danes, ne. Super. Kaj pa načrti? Načrti za naprej? Recimo, ja. Zaenkrat bomo pri tem ostali, kaj sem, mislim, imam neke načrte, ampak
se bom držal tega, kaj je zdaj trenutno, ne. Ponujeno, pa kaj delamo na tem, ne. Hvala za predstavitev Hvala Dirty lepa vam. Harryja, ne? Hvala lepa vam. Uspešno Ja, naprej. hvala lepa. Dobre fotografije je užitek gledati, še posebej pa tiste družinske. O tem se strinjajo Cukrovi, ki pišejo zgodbo Družinske fotografije. Grega in njegova žena Daniela sta našla v fotografiranju veselje in toliko zadovoljstva, da sta se s tem začela ukvarjati profesionalno. Kako zabavno in hkrati zahtevno je življenje družinskega fotografa, si oglejte v prispevku. Ko je bila Daniela noseča, z najnim sinom, je pač njen oče, naš dedek, kupil en fotoaparat, malo boljši, kompaktni, ne še ta DSLR, s katerim se je dal že malo zamegliti ozadje in je rekel, da pač naj slikamo trebušček vsaki teden. Da se bo videlo. Da se bo videlo pač Napredek. Napredek. In v bistvu tako sem se jaz sploh spoznal s fotoaparatom in začel malo slikati, kakšne makrote delati, bližnje posnetke, ne vem, rožice, čebelice in tako naprej. Se je dalo fino delati in mi je v bistvu fotografija postala všeč. Potem pa, ko je Elči bil star, najin sin je Eli, približno 2 leti smo se želeli iti družinsko fotografirati. In smo nekako iskali družinska fotografija Maribor, pa nismo glih nekaj našli. Tako da smo potem enega prijatelja prosili, da nas prije pofotkati. Smo naredili čudovite slikice. Ampak sva tako razmišljala, kaj pa če bi mi dva poskusila z neko družinsko fotografijo in smo pač potem nabavili en fotoaparat in začeli malo slikati, najprej prijatelje, pa znance, pa sorodnike. Pa so nastale lepe slikice, so bili zadovoljni, potem smo poskusili še pač dati ven reklamo, pa si stranke pridobiti, smo naredili prvi biznis in v bistvu jim je bilo všeč in to je potem samo Raslo. razcvetelo. Ja. Družinska fotografija, torej, ne? Ja. To je, moraš biti kar človek, ki zna delati z ljudmi, ne? Je naporno, kako vam to, imate kakšne izkušnje že odprej? Ja, jaz sem v bistvu plesalec, že 10 let, tako da sem že tudi ples poučeval pred družinsko fotografijo kar nekaj časa, tako da malo sem znal že z ljudmi. Ja, pač treba mogoče znati otroke malo usmerjati, mamice, ženske, na svoj način, moške nekako po svoje, tako da malo moraš imeti občutek za ljudi, za usmerjanje, kako jih sprostiti, kako jih nasmejati, kako jih postaviti, da dobro izgledajo na fotografiji. To je že ena dobra lastnost, ki jo fotograf mora imeti. Ne? Pa neko žiljico, ne, za kompozicijo, verjetno. Tako, ne? tudi, ja. Sej, jaz pravim tako, fotografija ni za neki taki buhu, ne. Tako kot vse ostale stvari se tudi fotografijo lahko človek priuči. In če vadi in če razmišlja o svoji fotografiji in skuša vedno narediti vsako naslednjo pač boljšo, potem preko slej osvojiš to, kako ne rečem, sposobnost ali pa znanje, kakorkoli. Je to povezano kaj s faksom vašim ali pa z šolanjem? Pa ja, no, jaz sem v osnovi arhitekt, ne. Tako da malo neko znanje mogoče o barvah imam, pa o kompoziciji, ampak se pravim, to je danes na internetu lahko bi so vse. Zakaj pa Cukr? Cukr je zanimivo Cukr, ime, ja. lušno. Ja, Cukr pa zato, ker otroci so eni cukrčki, ne, po naše, ne, polni nekih čustev, različnih izrazov, veselje, jok, žalost, pač, ko ga pogledaš, veš le, kaki Cukr je, ne. Tako da od tod v bistvu ime, ne. Cukr. Cukr, ja. Ki načrtuje tudi prihodnost, verjetno, kaj si želite? Zdaj imate studio, nekaj računalnikov, 2, 3, koliko vas je? Trenutno smo 3. Imamo še neke zunanje sodelavce, ki pridejo občasno kaj pomagati, pa tako da. Ja, prihodnost, v bistvu, predvsem bi želeli še naprej ustvarjati kvalitetno fotografijo, se razvijati v tej smeri, da bi bila vedno boljša, vedno bolj kvalitetna, nova, sveža in v bistvu tudi širiti ekipo, da bi nas bilo v bistvu več in da bi nas več lahko to delalo. To je prihodnost naša, to so naši cilji. Ne? Torej super, mi vam želimo, da vam to uspe, ne? Da vam uspe narediti čim več uspešnih, lepih, pocukranih fotografij. Hvala. Hvala lepa vam. Hvala.
Obiskali smo tudi podjetje, ki se ukvarja s selitvami, Selitko. Najprej so storitve izvajali na območju Maribora, sedaj pa se je njihovo delo razširilo še drugod po Sloveniji in tudi v tujino. Na tem področju vidijo mnogo možnosti, inovacij in povezav, ki jih lahko privedejo do še bolj uspešnega podjetja, ki bo omogočalo dodatno zaposlovanje kadra vseh izobrazbenih struktur in različnih profilov. Podrobnosti v prispevku. Z selitvami sem se začel ukvarjati leta 2008, v času študija. Začeli smo se pa predvsem ukvarjati z to dejavnostjo zaradi velikega povpraševanja po selitvah in videl sem tržno nišo, da lahko pomagamo ljudem, ki potrebujejo določeno storitev, v tem primeru selitve. Kaj pa ste takrat študirali? Je to povezano kaj tudi z področjem na področju faksa? Mislim, to glih ne. Delal sem tudi sam pri ljubljanskem selitvenem servisu in skozi študentsko delo sem videl priložnost za lasten razvoj in razvoj podjetja nasploh, ne. In zdaj ste že podjetnik, torej kar precej let, imate že izkušnje podjetniške. Bi šli, mislim, če bi hoteli se vrniti nazaj, bi spremenili, bi se zaposlili raje pri kakšnem podjetju ali ste zadovoljni s podjetniško potjo? Sem zelo zadovoljen, saj podjetje vsakoletno beleži rast. Mislim, da nič ne bi spremenil, saj skozi to desetletje, kako dolgo imam podjetje, so se zgodile čudovite stvari na tem področju. Kako se pa potem tržiš na tem področju? Kdo je vaša ciljna skupina? Kdo vas kliče? Tržimo se najbolj preko kvalitete, praktično od stranke do stranke, na podlagi kvalitetno opravljene storitve. To nam je bistvo. Imamo še pa tudi svojo spletno stran selitko.com in tudi preko interneta. Socialni mediji, tudi imamo podjetje, ki nas trži. Najamete agencijo in tako. Imate potem kombi, ne? Več enega? Imamo večji vozni park. Naš vozni park vključuje 4 vozila. To so 3 dostavna pa 1 poltovornjak. V primeru, da pa je selitev bolj obsežna, pa sodelujemo z kooperanti in si preskočimo na pomoč in izpeljemo posel do konca. Kaj je na vašem področju pomembno, da si vedno v konkurenci, da ohranjaš kvaliteto, da si močan, da preživiš? Kakšen moraš biti? Pomembno je nenehno stremljenje k boljšim kakovosti storitev, to je bistvo. In podjetništvo ni samo od 7 do 4, to je vsakodnevni proces in si neprestano vpet v podjetje. In to je bistvo, vsakodnevno iskanje izboljšav na področju, tu ni samo selitev, tu je marketing, tu je promoviranje lastnega podjetja na različne načine. Vse je vpeto v boljšo prepoznavnost, je več dejavnikov. Ni samo to ukvarjanje z dejavnostjo, ampak moraš tudi za dokumente skrbeti. Tako. Kako pa to uspete kombinirati? Je kar zahtevno, verjetno. To je zelo zahtevno, ampak tudi se moram zahvaliti pomoči bližnjim, ki pomagajo in tudi svojemu kadru. Bi se rad zahvalil, da smo v teh 10 letih prišli do podjetja, ki je zelo prepoznavno na domačem in tudi mednarodnem trgu. Kje pa je največ dela? Največ dela, to bi zdaj težko izpostavil, je v Sloveniji, v mojem rojstnem kraju, tudi Maribor. Samo ni meja, kam gremo. Smo selili že iz vseh evropskih držav, selili smo iz praktično, zdaj v tem mesecu selimo iz Pariza,
Nemčije, z Anglije praktično in tudi smo že izvedli selitev v Novo Zelandijo. Na to se tudi moram pohvaliti. To je pa kar projekt, ne? To je pa kar projekt. V tem primeru je pa zelo dosti dokumentacije in tudi carinskih formalnosti, ki jih mora podjetje tudi poznati in postopati v skladu z pravili. Kaj se zdaj vaše podjetje, Selitko, še želi? Kaj si želite še v prihodnosti? Kje so še odprta vrata? Ja, vrata so odprta na mnogih področjih. Želimo si, da bi vpeljali v selitev industrijskih strojev, večje mehanizacije, temu pa je tudi primerno večja odgovornost. In strmimo k tem cilju in glede na trud, ki ga vlagamo, mislimo, da ta cilj ni daleč oddaljen. Hvala lepa za vaš čas in predstavitev, pa vam želimo res uspešno še naprej. Ok, hvala vam. Vsak teden je z nami tudi raziskovalec, razvijalec inovativnih poslovnih modelov, mentor, svetovalec, trener, ustanovitelj celovitih sistemov rasti Aljoša Huber. Tokrat prisluhnite na svetu, zakaj je iskrenost in zaupanje v podjetništvu izjemno pomembno. Svojim strankam ne svetujem ničesar, kar ne bi tudi sam uporabljal ali izkusil. Ničesar, kar preverjeno ne deluje. Ničesar, v kar ne bi sam trdno verjel. Če sam v nekaj nisem prepričan, to tudi povem. In če sem se česa naučil v svojem življenju, že od svojih staršev, je to, da je v poslu in življenju treba stremeti k iskrenosti. Iskrenost vas namreč poplača z zaupanjem vaših strank in poslovnih partnerjev. Zaupanje je osnova, ki vam bo dvignila prodajo in pozicijo na trgu. Brez zaupanja v vas in vaše produkte ni posla. Brez iskrenosti pa ni zaupanja. Zaupanje se seveda ne zgradi čez noč. In zaupanje je treba vzdrževati in potrjevati, dan za dnem. Produkt za produktom, storitev za storitvijo. Zato svojim strankam svetujem, da naj nikar ne pretiravajo ali potvarjajo marketinških in prodajnih predstavitev svojih produktov in podjetja. Nikoli. Bodite in komunicirajte to, kar ste in to, kar ponujate. Obstaja pa razlika med potvarjanjem resnice in udarnostjo predstavitve vašega marketinga. Marketing mora biti udaren, jasen, razumljiv in privlačen, seveda. Vendar nikoli neiskren. Vaši prodajni nagovori morajo biti jedrnati in predstaviti ključne elemente vašega produkta, ki se morajo vedno sukati okoli koristi za kupca ter ključnih edinstvenih prednosti, zaradi katerih ste prav vi in vaš produkt vredni nakupa in zaupanja. Brez potvarjanj, brez pretiravanj. Raje obljubite manj in dajte od sebe več. Priznajte tudi morebitne omejitve vašega produkta in ne blatite konkurence. In po potrebi izboljšujte svoje izdelke in storitve. Zgradite iskreno zaupanje. Tako vam bodo zadovoljni kupci verjeli in zaupali, kar bodo izkazali tudi s ponavljajočimi nakupi. In vaša prodaja bo rasla. Zelo bo rasla. Pripravite se na to. A to še ni vse, je samo začetek vaše izjemne rasti. Vaši ponosni in zadovoljni kupci bodo informacijo o vaši iskrenosti z veseljem prenašali na druge kupce in poslovne partnerje, kar vam bo prineslo spoštovanje, dodaten zaslužek, znižane stroške pri vaših dobaviteljih in poslovne ter osebne zaveznike, sploh v težkih časih, ki zagotovo pridejo.
Začnite pri tem, da se vprašajte, ali bi vi kupili vaš produkt ali storitev od samih sebe in si iskreno odgovorite. Želim vam veliko iskrenosti in zaupanja vaših strank in poslovnih partnerjev. Več nasvetov si lahko ogledate v mojih blogih in brezplačnem gradivu na www.aljosahuber.com in se vidimo kmalu na vaš izjemen uspeh. Upamo, da ste tudi v tej oddaji prejeli kakšen navdih ali idejo za svojo življenjsko pot. Oglejte si oddaje tudi na spletu lokalec.si. Do naslednjič pa vam želimo vse dobro in nasvidenje.